rekel sem prvič faul, je bil čez normalen način, drugi sem rekel koraki so bili in sem dobil dve tekmeče, ne vem. Niti sem zaklel, niti sem karkoli, to je čisto normalna komunikacija, manj sem nikoli nisem mislil, da bi ne prve še manj pa drugi tekmeče, kaj ti si videl, da nasprotni komentarji, nasprotni trenerji stano komunicirali z sodnikom manj, to ni bilo mega razloga, totalno, ne vem, to je bilo zgodno namerno, ne vem tega. Kar se pa tekme tiče, pa mislim, da smo bili večji del tekme boljši nasprotnik in mi je prav žal, prav tragično, smo to tekmo zgubili, čeprav moram reči, da smo bili pre slabo brambo, na to je bilo pa tudi kriterij, ki so bili vsak na tik nami, potem smo se malo potegnali in potem začeli padati. Na vsak način na podalsko smo delali dobro obrambi, pa niti približno ne tako, kot je treba in to je ključni razlog poraza. Je mogoče samo to, da so nekaj kriteriji, ki ne dovoljajo nikakršne komunikacije, pa je, da se mi zdi, da se ne, to nikjer ni več. Normalna komunikacija ljudska je dovoljena. Ni dovoljeno prekinjati, skakati od neke, gestikulirati. Normalna komunikacija, to je bila povsem moja normalna komunikacija in to ni prepovedano. In škoda, ne, potok ljudi, ki so se vrnil na slovensko prizorišče, da tako da se konča tekma. Res mi je žal in mislim, da je totalno nekorektno do mene, kajti to so biti nepoznane že 20-30 let in vem, da nikoli nisem preklinil jih, pa grozil jim, ali kaj to sem. Normalno ne dobivam tehnično. Sam še to, pa veliko daš povedal s mladim igralcem, da on se ogromno vina kaže, bi se tiče Pepeliču, gej je mlad, kako si zadovoljen predvsem s tem odgovornostjo, kaj pravim, napadalsko ja, tudi gledali smo predvsej hrabro, odločno, napadalsko vse za odvano obrambi, pa jaz sem škodi biti teh točev, domače, da biš 90, 90 točev.